Ustrezne gibalne aktivnosti z dojenčkom in ustrezno rokovanje pripomorejo k znatno boljšemu motoričnemu in senzoričnemu ter kognitivnemu razvoju dojenčka. Nekaj osnovnih prijemov sva se z Niko Luno naučili že v porodnišnici, še posebej, ker je bila nedonošena, potem pa sva se navdušili nad čisto novim online programom Pedosanček, ki vsebuje različne gibalne aktivnosti in rokovanje glede na različne razvojne stopnje dojenčka. Je tukaj, ja. Je tukaj, primi žogica, obla. Kje je žogica? Ja. Ob vsej skrbi za pravilen razvoj otroka pa mama ne sme pozabiti na lastno držo in na lastno telo po porodu. Rada bi se zahvalila Pedosani, ki nama je omogočala izvajati te prav posebne gibalne aktivnosti v sklopu njihovega programa. Hkrati pa vam povabim tudi, da si preberete in pogledate kaj več o našem online programu Poporodni preporod za mamice po porodu.